Še pred nekaj leti je za dosego naziva gamerska tipkovnica bilo potrebno le dodati osvetlitev tipk membranski tipkovnici, a danes je situacija bistveno drugačna. Zdaj gameri pričakujejo mehanične tipke in RGB osvetlitev z 16,8 milijona barvami. Te želje pa ostajajo konsistentne tudi na najmanjših modelih. Prav to pa je Logitechova G410, je 10 keyless RGB osvetljena tipkovnica, ki v notranjosti nosi Roamer G mehanične tipke. Pa je boljša od večjega brata modela G910, ki je bil bolj kot ne ponesrečen. Počakajte in izvedeli boste. Zaradi 10-keyless dizajna, torej manjka celotne desne številčnice, zavzame na mizi svojo dolžino 39 in širino 18,5 cm bistveno manj prostora kot konkurenti s 104 tipkami. Vseeno pa bi lahko od tega okleščili za dodatnih nekaj centimetrov, če ne bi vključili levega svetlečega se nosilca, branika ali karkoli pač že ta zadeva je. Podobno je po eni strani potrebno pohvaliti vključitev nastona za roke, vendar je ta le namenjen za levo roko in bo tako leva bistveno bolj sproščena od desne. Sicer je celotna tipkovnica mat črne barve, z enimi deli konsistentno s celotno Logitech G-linijo teksturiranimi trikotniki. Izpostaviti je potrebno tudi v samo obliko vključeno RX stojalo za telefon, na katerem lahko z uporabo namenske Logitechove aplikacije menjavamo med profili, spremljamo temperaturo računalnika in imamo skratka pregled nad dogajanjem izven igre, tudi ko smo najbolj zatopljeni v njo. Lepše bi bilo videti le, da ne bi bila mišljena kot popolnoma ločen del tipkovnice, marveč fiksno pritrjena v notranjost, kot je to na G910. Hvala bogu pa, da pri G410 niso posnemali večjega brata pri obliki tipk. Te so standardne za razliko od futurističnih in sila neudobnih ostrorobnih na G910. In izkušnja tipkanja je po zaslugi Logitechu ekskluzivnih na japonskem razvitih Roamer G mehančnih svičev meni osebno izjemna. Same specifikacije pravijo, da Roamer G zaznajo klik pri 1,5 mm hoda o pritisku 45 gramov, vendar je opornost tipk subjektivno nižja kot pri Cherry MX stikalih. Tudi hod je nižji, celotno gibanje pa je bolj mehko. Ne mehko kot so mehki in moši membranske tipkovnice, ampak mišljeno v dobrem smislu besede. Najbliže Roamer G stikalom pridemo, če bi na Cherry MX Browne dali O-ringe, s katerimi bi zmanjšali hod. Seveda bo krajši hod in mehkoba enim povšeči, drugim bo obšla konkretno na živce. Nam osebno ustreza, prav tako pa gre vsem drugim stanovalcem gospodinstva manj na živce, saj je tudi delovanje tišje. Glede na 10-keyless design tipkovnice bi bilo čudno pričakovati velik nabor makrojev in podobnih funkcij, vendar so na zgornjo desno stran vseeno uspeli uvrstiti Game Mode tipko, s katero ugasnemo Windows tipke in tako ne minimiramo igre med najbolj napetim klačem. Poleg nje najdemo le še tipko, s katero nastavljamo svetlost osvetlitve tipkovnice. In če smo že pri osvetlitvi, naj povem, da je le ta fenomenalna. Kontrast barv je izjemen, prehodi so brezhibni. Svetlost je konsistentna tako po posameznih tipkah kot po celotni tipkovnici, lučke ne utripajo, so dovolj svetle, skratka, ne najdem nobene slabe besede o osvetlitvi. Poleg tega je mogoče zaradi programabilnosti posameznih tipk integrirati svetlobne efekte v igrah, ki jih igramo. Tako na primer, ko nas v CSGO flashajo, bo celotna tipkovnica bele barve, dokler smo flashani. Ko imamo vedno manj metkov, se bodo številke v zgornji vrstici barvale vedno bolj rdeče in še in še. Več o tem lahko preberete v spodaj linkani povezavi. Omenil sem programabilnost tipk. To je mogoče nastavljati skozi Logitech G program. Ta nam omogoča nastavljanje funkcij določenih tipk, prilagajanje efektov in barve osvetlitev ter software je konec koncev uporabniku prijazen ter efektiven. Le nekoliko manj nadležen bi lahko bil takrat, ko niso vse naprave posodobljene na najnovejšo različico. Pa tudi nekaterim uporabnikom bi bile povšeči možnosti nastavljanja makrojev, vendar na tako majhni tipkovnici težko najdemo odvečne tipke, ki bi jih lahko namenili ekskluzivno tej rabi, tako da to ni bistvena skrb. Pod črto je Logitech G410 Atlas Spectrum odlična kompaktna mehanična tipkovnica z izjemno RGB osvetlitvijo in kakovostnimi Roamer G switchi. Ti naj bi po navedbah proizvajalca zdržali več kot 50 milijonov klikov. Če pa bi še ceno spustili pod 120 evrov, bi pa bila resnična must buy 10-keyless gamerska tipkovnica. Hvala, da ste si ogledali ta test, za katerega upamo, da vam je bil všeč. Če je temu tako, ne pozabite všečkati videa in komentirati glede tega, kaj vam je bilo najbolj všeč.